Kakšen lep dan je v Mostarju. Tole sem na sredini starega mostu. Lep sončen dan. Škoda, da mi dva odhajava. Zdaj greva še na zajtrk, na kavico, baklavo. Pol se pa počas odpravlja proti domu. Silvo, kaj ti praviš na Mostar? Kako ti je všeč? Všeč mi je, ker ni nobenega nikjer. Kaj pa drugač? Ja, lep je. Prijetno gledam, ampak če pa res gusto, koliko je poletje, pa... Malo preč hudo. Malo preč, če hočete res lepo se ogledati, morate na tiste julijo obust, ki je res. Tiste je res ogromno. Zdaj, ki je do maja, juni, No, jaz bi dodal, da predvsem ne jed med vikendom, ker ti se res gužva. To je tale lokalček, kjer so bila včeraj. Evo, lejte, imajo akcija baklava plus kavica 4 marke, se pravi 2 evra. Silvo me že čaka noter. Sva že dubla baklave pa kavica. Lejte, tudi zelo lep lokalček. Silvo, kaj ti praviš na tole porcijo? Lej, nisem pa zadovoljen, ker si veliko večjo baklavo dobil. Ja, lej, gospod se je danes res izkazal, pa nama mislim, da dal še malo večjo baklavo. Ja, jaz mislim, da je skor dvojna. Kavica je res taka, ki mora biti, ne, bosanska prava, skratka, lej, zelo, po mojem bo kar vredo tole. Lej, lejte, kakšna baklava, to je dvojna, sigurno dvojna. Dvojna, sigurno, ne. Pa lepo, kavica, uf, lušno tle, se nimava, kaj pritožuje ta Silva. Silva, kaj bova midva tole vse pojela? Ne, če bova dala za jutra. Bova mečka na rezerva. Ja, to je. Lejte, kaj je to nam človek prinesel. To je zajtrk za dve osebe. Neverjetno pa še uno, ta veliko baklavo odprej. Ne vem, kaj bi rekel. Ampak. Tako da bova začela kar delati. Bova kar začela delati. Bova nastopila službo. Tole v Bosni je super. Ful dober ješ. Pa še pocenje, no pa tudi veliko zanimivih stvari vidiš, tako da fantastično je. Tako da jaz komaj čakam, da spet grem. Iz tukaj je pa en najlepših razgledov na Mostar. Sicer je teh razgledov več, ampak tale je res čudovit. Zdaj, da ne v kdo mislil, ne hodem jaz gor zaradi verskih razlogov. Je pa, lejte, fantastični razgledi na okoliške hribe. Lejte, tamle gor, ki so veterance, ki tudi je cesta z avtom prideš, ampak je še nisem šel. Lejte, tudi le odzad gore. Fantastično tole, a ne? Lejte, ta Mostar niti ni tako mejhen. Je kar velik. Od tukaj je pa res fantastičen razgled. Glih tam, ki je stari most, se to ne vidi, lejte, tle nikje je, tukaj le za hribčkom. Drugač pa, lejte, tudi ne, okolica meni fantastična. Tako da, če greste v Mostar, morate prideti sem. To je ta križ, ki ga vidite gor. Hum se imenuje ta hrib. Na poti domov smo se ustavili še v Imotskem, ki je znan po temle modrem jezeru, ki ga dol vidite. Zdaj trenutno ni čisto nič moder, zelo moder, ampak res živo moder, pa je takrat, kadar je velik padavin. To je ponavad spomladi. Jaz sem bil tukaj enkrat za 1. maja, ker je bilo prej velik padavin in takrat je bil res uno živo moder. Imam še slike, tako da to sem sam na lastne oči videl. In to siguren drži. Zdaj greva pa še drugače, bote sem šli, ne? Se seveda sprehodite do njega. Lejte, tukaj vidite pot, ki gre dol. Jaz sem se tudi že kopil v njemu. Pa vse greste okoli in okoli, lahko lejte, tamle gor so vse steze. To si morate kar malo več keno urco vzeti. Tamle gor na vrh je še trdnjava. V glavnem, zelo, zelo zanimivo. Tudi sanja se vam ne, kaj je tukaj le za Silvotom. To je rdeče jezera. Rdeče se imenuje zato, lejte, ki je tole rdečo stena, ne.
To mogoče zdaj na kameri nimate občutka, kakšno je. Ampak gledajte, tam vidite je avto, če primerjate z avtom, to je res, res ogromno. Drugač pa dno tega rdečega jezera je nižje, kakor je gladina morja. Tako da izredno, izredno zanimivo. Tudi to se nahaja v Imotskem, to je sam slab kilometer stran od Modrega jezera. Evo, jaz sem že doma. Bilo je super, mogoče, da zdaj naredim kratek povzetek vsega, tako da dajte tisti, ki ste dotle prišli, še tole do konca pogledati. Lejte, namen mojega potovanja je bil tudi ta, da preprobam ta smučišča v Bosni in Hercegovini. Namreč na Jahorini sem bil, ne vem, 20-30-krat, na drugih smučiščih pa še nisem bil. Tako da sem šel zdaj pogledati še Vlašič, Kupres, Bjelašnica, pa v končni fazi tudi en smučišče pri Mostarju, ampak tist pozabite, tist ni, neč, tist je brez sveze, niti ni snega, ena stara vlečenca je, ki mogoče sploh ne dela. Tako da te tri smučišča prideš v poštev. Prvič sva smučala na Vlašiču. Se kar dobro nasmučaš in ni tako slabo, čeprav imajo stare naprave. Tudi neke zelo hude gužve ni bilo, razen tam čist spodaj, ta prva žičnica, ki sva mogla iti, ampak morate vedeti, da je bila nedela, pa še počitnice so bile. Tako da verjamem, da Vlašič med tednom je čist prazen in se da fino nasmučati. In lepo je, tako da meni je bilo všeč. Mogoče še malo bolj všeč mi je bil Kupres, kjer imajo eno sicer malo starejšo, ampak hitro štirsedežnico. To pomeni, ono, da gre še enkrat hitrejš, kakor sidro. In tle pa ni bilo čist nobene gužve. Res, da so bila med tednom. To je bilo, nisem nikoli 30 sekund čakal na žičenco, pa smučišče čist prazno. Tako da meni je bilo fenomenalno. Je pa tako zdaj, če boste šli v Kupres, fejst preverite prej, ali je sneg, ali ni snega. No, potem pa še Bjelašnica, ki je pa tudi dober smučišče, ampak je bila pa gužva za snort. Res, da je bil lep dan. Pol nasleden dan, ki ni bil lep dan, ni bilo nobene gužve. Tist dan, ki so pa midva smučala, je bila pa ful gužva. In tudi na stezi je kar mal gužva, ne, tako da, jaz sem se sicer pol znajdel, da sem se vozil po eni stezi, ki je bila zaprta, tako da je bilo super, ampak sam po tistih stezah, onih, ki se vsi vozijo, je pa bila gužva. Tako da, lejte, v vseh teh smučiščih so posneti videi, če jih niste pogledali, pejte se jih nazaj pogledati, pa si boste lepo lahko predstavljali, kam je najboljše, ne. Je pa drugačne, tudi Jahorina je super in Jahorina je deleč največjo smučišče, ampak je tudi dražja, bistveno dražja, rečemo, k Bjelašnica. Tako da, to je to, kar se smučiš tiče, no drugač pa, če ste na Bjelašnici, je tudi Igman zanimiv, dobro, tam ima tudi eno žičenco, tudi ta video si pogledajte. Je pa tam zanimivo je pogledati to zapuščeno smučarsko skakalenco, zapuščen hotel Igman, ki včas bilo neka elitna zadeva, eliten hotel, zdaj pa zapuščeno, zanimivo zavidati. Tako no, lepo je na Bjelašnici, ampak se pravim, za smučati pa mečkan gužva, ali pa je bila glih nesreča, ker so bile počitnice. No, drugač pa, Bosna kot Bosna, super. Pol zadnje dva dni so bila v Mostarju, tri skoraj, no, fantastično, Mostar je lep. Zdaj je bilo fino, nobene gužve, so čist po cen dubla hotel, 12 evrov na dan, na osebo. Čist zraven centra, 3 minute, peš, ful dober.
No, tudi zanimivo, ne, sem si prav izračunal, preden sem ta video začel snemati. Povprečno sva za nočitev dala 15,60 evra. Tako da zelo ugodno, s tem, da sva nekje imela celo tudi zajtrk. Jaz zdaj komaj čakam poletje, da bom spet pomlad že ok, da grem spet v Bosno. Zdaj, tle po zimi je malo zoprno, kratki dnevi, mrzlo, drugače pa spomlad, ko bo malo zeleno, ko bo toplejš. Joj, kaj bo to lušno. Zdaj, za letos imam plan iti malo planinart po Bosni. Šel bom sigurno na goro Cincar, to je tam Prlivnem, ko so tudi divji konji. To sem pa bil decembra, te divji konji so me čist navdušili. Potem gora Veleš. Ful lepa, to je nad Mostarjem. To je glih nekje sva jela s Silvatom, pa sem jo gledal. Ma sem rekel, sem gor, moram jaz jet. Se je zanimivo, s džipom pridete, to je tudi z avtom gor na vrh. Jaz bom to malo šel z avtom, malo peš bom videl, ampak to mora biti fantastično. In koliko je še lepih gor v Bosni. Potem spet komaj čakam, da bom po 3 letih šel v Lukomer, ker to sem dvakrat bil, ampak zmerem na kratko in to imam v planu iti, to je neverjetno, neverjetno. Lejte, link od Lukomerja bom dal opis tega videa, tako da si poglejte, kako je ta Lukomer čudovit, to je nekaj neverjetnega. Tako da, to je to. Bosna je super, ljudje, res tako super, pa tako pocen, res neverjetno. Zdaj, dajte mi še malo povedati, kakšen se vam je zdel moj sopotnik Silvo, ker sem ga veliko videl. To je skoraj sosed moj, ga poznam že dolg časa. Tako da dajte mnenje napisati. Meni je z njemu super, me pa zanima, kako ga še vi vidite. Drugač, v tem videu ste tudi videli, da so se ustavila v Imotskem, to je že na Hrvaškem, pa so si pogledala Modro jezero. Lejte, tudi tle bom dal link do videa Modrega jezera. To je samo minuto dolg video, pa si ga poglejte. Boste videli, kako je bil maja pred 3 leti, 4 bo že zdaj, kako je bilo to res, čist modro je bilo to jezero. Čist modro. Živo modro. In to ni nobenih filtrov, to ne boste verjeli. Tako da lejte, če so vam bila ta moja potovanja po Bosni všeč, pa če še niste naročeni na moj YouTube kanal, dejte se naročiti, bi mi veliko pomenilo. Sam tisti rdeč gumb, naročite se, kliknite pa potem zvonček. Zdaj, v četrtek ob 21. bom tudi na YouTubu mu live, kjer bom odgovarjal na vaše vprašanje v vezi z Bosno in Hercegovino na splošno. Lahko zastavite vprašanje o tem samem potovanju, lahko smučanju na splošno, lahko tudi na splošno v Bosni in Hercegovini. Namreč bil sem že veliko več kot 50-krat in kar dober poznam, tako da mislim, da vam dam lahko marsikakšno dobro informacijo. Pa tudi, če boste karkoli drugega vprašali, bom glih tako z veseljem odgovoril. Bi bil pa zelo vesel, če mi ta vprašanje zastavite že zdaj v komentarju tega videoposnetka, zato ker da se pol malo pripravim, vam bom lahko bistveno boljš odgovoril. Tako da to vas prosim. Tako da je to, upam, da se ob četrtek ob 21. vidimo v živo. Hvala vsem, ki ste spremljali to moje potovanje. Če niste vse video pogledali, pejte si jih še pogledati, so zanimivi. Drugačne pa sem namignem, v soboto grem že na novo zanimivo potovanje in bojo tudi tam super videi. Nič, hvala, lepo se mejte, adijo.